tokrat v občinskem informatorju. V sirarni Čuš se za predelavo zanima že tretja generacija. Dan odprtih vrat društva Melisa. Občani Mute lahko naročijo brezplačni prevoz preko sistema Prostofer. Pregled stanja cest v mestni četrti Radvanje. Dvig evropske zastave na Ptuju. Tudi v Buzenici čebela bere med. Lepo pozdravljeni. Sirarna Čuš v Orehovi vasi je družinsko podjetje, ki bo kmalo praznovalo 30 let. Posebnost je ta, da predelujejo izključno surovo mleko, kar pomeni, da so beljakovine, minerali in vitamini v neokrnjeni obliki. Sirarna Čuš v Orehovi vasi v občini Hoče-Slivnica se približuje 30. obletnici delovanja. Gre v zgodovina v leto 92, ker sta starša začela. Predvsem naši siri se odlikujejo po recepturi Nizozemske, tako da začelo se tako, da je bila mama na izobraževanju na Nizozemskem. Potem pa se je začelo, no, začelo se izdelovanje v domači garaži, kako bi tako rekli, no. In iz nič so začeli nastajati prvi hlebci sira. Že imamo tudi tretjo generacijo, tudi že moj sin je začel v tem. Če so nekoč pridelali 300 litrov mleka na dan, je danes to število precej višje. Pridelajo tudi do 3000 litrov dnevno. Na navade smo to dobili od staršev, kar je danes zelo pomembno, no, tako da gre enostavno delo, potuje naprej, no. Tudi sami smo si ogledali, kako poteka pridelava sira in mlečnih izdelkov. Nahajamo se v veliki sirarni, kjer poteka proizvodnja sira. Tukaj lahko vidimo polnilnico in velik kotel, 3000 literni, tako da izdelamo nekje tukaj v enem dnevu 24 hlebov, 12 na eni strani, na to obrnemo in 12 na drugi strani. Po izdelovanju sira se sir v preši stiska, 24 ur odleži in na to gre v slanico. V slanici ostane okoli 48 ur, odvisno od vrste in velikosti sira. Na to sir premestijo v zorilnico. Sirčki zorijo tukaj nekje okvirno najmanj 30 dni. Skrbno jih negujemo, pomembna je temperatura in vlaga. Ponudbo se trudijo spreminjati in dopolnjevati. 6-7 vrst sira, kot je zelišča, paprika, dimljen, zeleni poper ali pa tudi kak čili je zdaj zelo aktualen postav. Ne? Določeni siri zorijo tudi po 2 leti ali več. Čuš poudarja, da bolje sir star, bolje aromatičen. Ustavili smo se tudi v proizvodnji jogurtov. Pred kratkim, no, kakšno zdaj 2 leti, smo obnovili tudi novi polnilni sistem, ki nam omogoča lažje polnjenje in tudi bolj čisto in hitrejšo. Dnevno napolnimo nekje 3000 stekleničk oziroma plastične embalaže, možno pa tudi manjše embalaže, tudi 300 ml, tudi možno 5000 košov dnevno naliti. No. Tehnologija je v tem času napredovala in jim olajša vsak dan. Ampak še vedno imamo pri nas kar rokovanja, obračanje hlebcev je ročno, tako da še tudi kar, kako bi rekli, domači fitness, no, pri tem. Predelujejo mleko 3 lokalnih kmetij, vsako mleko se najprej vzorči. Naša predelava je surovega mleka, to pomeni do 40 stopinj, zato potrebujemo zelo kvalitetno mleko, da si lahko to privoščimo. Proizvodi so brez dodanih barvil in konzervancev. Delana iz 100% sirotke, tudi nismo zasledili, no, kake konkurenčnosti in smo zelo posebni s tem, tako da je izdelana iz 100% sirotke za kakšne šejke. Po treningu je zelo vredo, ker je visoka vsebnost albuminoglobulinov, pa tudi lažje prebavljiva v tej smeri. No. Imamo že več vrst mlečnih izdelkov, kot so tudi več vrst poltrdih sirov, tudi trdi sir, že starani siri, skuta kisla smetana, več vrst jogurtov, tako da paleta izdelkov je zdaj že res velika. No. Zanimalo nas je, ali se v vseh teh letih že naveličal sira in mlečnih izdelkov. Pove, da je velik ljubitelj, zato se sir vsakodnevno znajde tudi na njegovem jedilniku. V soboto so v skladu s koronavirusnimi ukrepi na učnem vrtu Koreni lahko obiskovalci prišli v skupinah po 10. Vrt je ograjen, tako da je lahko na vrt vstopilo le toliko obiskovalcev, kot so ukrepi dopuščali. Ti so si učni vrt lahko ogledali, pripravili so stojnice semeni in rastline v loncih, možna pa je bila menjava semen in rastlin. Tiste, ki seboj niso prinesli ničesar za menjavo, pa so si lahko ogledali čudovite gredice. Več pa v prispevku. Minuli vikend je društvo Melisa vabilo na svoj učni vrt v Koreno, kjer imajo zasajena zelišča, zdravilne rastline, vrtnine in cvetje. Ja, danes je pa za nas kot društvo Melisa en čudoviti dan, tako kot je tudi lep dan, sončen.
Danes smo se predstavili tukaj na našem učnem vrtu z našimi sadikami, rastlinami zdravilnih rastlin, cvetja in tudi vrtnin in pa z semeni matičnih rastlin, tako kot so tudi imamo krompir semenski, domači, potem čajote, različna semena od fižolov, bučke. Društvo Melisa že vrsto let vodi Irena Lenič. Letos so prvič organizirali izmenjavo semen in sadik cvetja ter zdravilnih rastlin. Navdušeni so predvsem nad tem mestom, tem čudovitim krajem, ki je tukaj. Ta vrst je zasnovan za res na idealnem mestu. In pa navdušenje izražajo same rastline, ki bodo pravkar že v večini zacvetele in v svoji bujni rasti nas očarajo, res nas in druge tudi. In res, obiskovalci so nad lokacijo in celotnim vrtom očarani. Vrt je tako izvrsten, ne? Zelišča, to je fenomenalno, ne samo kot zelišče, tudi potem ne, kot začimba, ne samo zelišče, pa kot zdravilna rastlina, ne, za razne zadeve, ki lahko imamo kot čaje ali pa mazila, se lahko naredimo, tinkture, marsikaj, no, se lahko uporabijo, ne, tako da tu je zelo pester vrt. Predsednica društva nam še zaupa, da so članice v preteklih dneh in tednih gredice na vrtu že pridno urejale. To je za nas velika prednost in smo kar izkoristili to priložnost, zato ker se ukvarjamo z zadevami, ki potekajo v naravi in imamo res eno krasno priložnost, da se še tudi na takšen način lahko pokažemo in da tudi kako delujemo in da še druge spodbudimo, kajti narava, zemlja je tista, ki nam daje moč. Učni vrt je sestavljen iz treh gred. Ena je namenjena za okrasno cvetje, druga za zdravilne rastline, tretja greda pa za vrtnine. Prejšnji teden so se tudi na občini Muta pridružili organiziranemu prevozu vseh tistih občanov, ki zaradi socialnih okoliščin potrebujejo prevoz do zdravnika, lekarne, bolnišnice in drugih za življenje nujnih potreb. Skupaj z organizatorjem, prevozom zavodov Prostofer, prostovoljci Društva upokojencev Muta in občino Muta, ki je zagotovila službeno vozilo, bodo do 17. maja začeli prevažati občane, ki bodo rezervirali prevoz. Na Muti so vzpostavili brezplačni prevoz starejših občanov v okviru projekta Prostofer. Po več kot letu dni napora in usklajevanj in vseh obveznosti, ki jih ima ena in druga stran na pobudo društva upokojencev Muta, na pobudo starejših občanov, smo v lanskem letu pristopili k tej aktivnosti in včeraj smo, bom rekel, ta projekt uspeli v pripravah zaključiti. Usposobili pa so tudi že prve prostovoljce, šoferje, ki bodo upravljali te prevoze. Za naše starejše občane, ki bodi si nimajo ne svojcev, ne možnosti po obiskanju bolnišnice, zdravstvenega doma, lekarne, mogoče še tudi kakšne nujne druge storitve in te starejše občane bomo z našim sicer vozilom občine Muta tudi zagotavljali prevoz. Sistem brezplačnega prevoza, ki ga bodo izvajali šoferji prostovoljci, bo možen od 17. maja naprej. Naročila za prevoze pa so že možna na klicni center s telefonsko številko 080 10 10. Prevoze je treba naročiti vsaj 3 dni pred izvedbo storitve. Te dni se odpravljamo po krajevnih skupnostih in mestnih četrteh v mestni občini Maribor in preverjamo, katere investicije so bile izvedene v času županovanja Saša Arsenoviča. Tokrat smo obiskali mestno četrt Radvanje. In preverili, kaj je bilo pri njih urejeno v zadnjih 2 letih. Govorili smo s predsednikom sveta mestne četrti Radvanje Rajkom Kotnikom. Premaknilo se je nekaj se je premaknilo, naprimer Strliška ulica oziroma Strliška cesta je bila narejena do tretje faze, torej od krožišča Radvanske z Strliško in do krožišča Kardeljeve do Strliške. Ampak naprej
da bi bila zadeva popolna in da bi bila, da bi bil problem rešen, bi morali še izvesti tretjo fazo, to pa je od Kardeljeve, od rondoja Kardeljeve do Ljubljanske. Po njegovem mnenju je zelo veliko cest izjemno potrebnih sanacije, sam pa izpostavi tri najbolj pereče težave. Zvezna ulica, ki teče mimo novonastajočega naselja. Ampak v to naselje ne morete priti drugače, kot če se peljete po Pohorski, pa okrog po ulici ob Ribniku, pa potem zopet prijete na Zvezdo in potem se lahko peljete dol, ker Zvezda nima povezave z Lackovo ulico. Ne? In to je eden iz ključnih problemov pri nas. Če bo ta povezava narejena, se pravi, če bo narejen ta preboj od Zvezdne na Lackovo, ker naj bi bil nek rondo, potem bi se lahko del prometa, ki zdaj tu akumulira po Pohorski ulici, ker to je edina prometnica za Zgornje Radvanje, prenesel tja. Močno uničena je ulica tik ob gozdu, kjer mnogo ljudi pride z vozilom in odide na sprehod v naravo. Ampak je problem v tem, da ko to zvezno, to Begovo ulico so javna podjetja Mariborska, se pravi Vodovod in Nigrad in plinarna, zlasti Vodovod, so dejansko, ko so polagali nove vode, so ulico poškodovali, jo potem nekakovostno sanirali in zdaj prihaja do tega, da se del ulice, se pravi južni del, ruši v kanale oziroma v potok. Izjemno nevarna pa je tudi cesta v Borovi vasi, nam izpostavi Kotnik. Edina prometnica, ki teče iz zahoda proti vzhoda ali pa iz vzhoda proti zahoda, če rečemo, je ta prometnica izredno oska. Ta prometnica ni bila namenjena za tak promet, ko se sedaj odvija, in na prometnici, ki nima ker ni možnosti za pešce, za kolesarje, za avtomobile, ampak se ti enostavno drenjajo vsi na eni površini. Tisto je treba, to smo se tudi dogovorili, upam, da bodo občinari to držali, da se ta prometnica sanira tako, da bo potem prijazna tako mamicam z vozički kot kolesarjem in tudi avtomobilom. Dejstvo je, da je ob omenjeni cesti po pločniku nemogoče hoditi, se voziti s kolesom ali otroškim vozičkom. Saj so korenine dreves pločnik na večjih mestih že izruvale. Pot pa je bolj podobna poligonu kot varni poti za sprehajalce. V soboto sta Turistično društvo Ptuj in Mestna občina Ptuju spomina 17. obletnico vstopa Slovenije v Evropsko unijo obeležila z dvigom evropske zastave v Ptujskem Evroparku. V Ptujskem Evroparku so dan pred dnevom Evrope 9. maja obeležili vstop Slovenije v Evropsko unijo in slovesno dvignili evropsko zastavo. Je seveda dan zmage, dan Evrope pomeni tudi na nekem drugem nivoju povezovanje, sodelovanje, temu tudi težimo v našem mestu. Jaz mislim, da nam na vseh področjih uspeva. Prostor za to, tako v evropskem kot nacionalnem, pa tudi lokalnem nivoju je seveda vedno, da še nekaj izboljšamo, da še vedno lahko pridemo bolj skupaj, da se lahko še bolj poenotimo, da delujemo še bolj kot neka res prava celota povezana v sožitju. Jaz upam, da je tudi ta epidemija pustila vseeno ne samo tisto slabo, ampak predvsem tisto dobro, da smo se bili sposobni povezati na nekih višjih nivojih, to govorim se seveda v Evropski uniji, ki je šla v neko usmerjeno nabavo tudi cepiv, zato da čim prej vsi skupaj zaključimo to morijo za to epidemijo. Zastavo sta dvignila ptujska županja in predsednik Turističnega društva Ptuj. Ob odi radosti v izvedbi učencev zasebne glasbene šole v samostanu svetega Petra in Pavla. Ja, gre za obeleženje dneva Evrope, 9. maj je praznik Evrope in pa tudi Ptuj je bil osvobojen po drugi svetovni vojni v tem času in pa obletnica vstopa Slovenije v Evropsko unijo 2004, tako da že 17. leto. Lahko praznujemo to, da smo stopili nazaj v
v svojo zibelko evropske kulture. Drugače pa seveda zadnji dve leti ta prireditev poteka samo tu v Evroparku ob dvigu zastave, drugače pa je projekt zastavljen tako, da spoznavamo evropske države na določeno temo. Ptujski Evropark je uredilo turistično društvo Ptuj, ki letos praznuje že 135-letnico obstoja. 23. januarja je uradni datum 135-letnice. Obeležili smo seveda zaradi COVID-a nekoliko drugače. Osrednja predstavitev je bila tudi v občinskem glasilu Ptujčanov, kjer smo opisali svoje delovanje. Drugače pa vse te prireditve, ki jih organiziramo, tudi današnja, je nekako posvečena tej okrogli obletnici. Pripravlja pa turistično društvo letos ta največji projekt, ki se bo zgodil, zdaj vsak čas bomo končali gradbena dela na sončni uri. Velika sončna ura, ki je poleg cerkve svetega Ožbalta ob Potrčevi cesti, bo pa predana namenu 23. junija, ko bomo nekako posvetili tudi 30. obletnici samostojnosti Slovenije. Zastave članice Evropske unije ob vstopu Ptuj plapolajo že 17 let. Jaz si želim za prihodnje, da ta simboličen dan, ki je tudi po dolgem času spet zelo lep in sončen, pomeni to tudi za naprej, da pred nami svetla prihodnost in da jo bomo lahko užili z polnimi pljuči, z polnimi, z vsem, kar nam pač pritiče in da bomo pozabili na to zadnje leto in bomo šli res naprej, tako kot smo bili navajeni in še boljše. In kako je Ptuj izkoristil ta čas, ko smo v Evropski uniji? Mi seveda, jaz mislim, da smo izkoristili, kolikor smo lahko. Tudi zdaj še naprej izkoriščamo te priložnosti za evropska sredstva. Tukaj se Slovenija in seveda tudi Ptuj kot lokalna skupnost zelo prizadeva, da jih bi pridobil čim več. Mi imamo zdaj kar nekaj evropskih projektov, kar zajeten kupček denarja nam je odmerjen. Če mogoče samo za kanalizacijo, menim, smo dobili 6,5 milijona. Mogoče si lahko obetamo še kaj več. Potem imamo projekt kolesarskih poti, je tudi iz Evropskega fonda financiran. Potem obnova stare steklarske skupaj z Jadransko in Vrazovim trgom, tudi evropski denar. Veliko imamo tudi takih manjših evropskih projektov, kjer dobivamo sredstva za kake manjše zadeve, za kake drugačne, mogoče ne tako vidne infrastrukturno, ampak to je projekt Transfer, projekt Archeo Danube, s katerim bomo nekako, upam, da začeli delati tudi naproti temu, da panorama dejansko postane arheološki park in s tem tudi tisti neki biser, neki magnet, ki bo privabil v širše množice na Ptuj. Na Ptuju sicer, za razliko od prestolnice, kjer bodo zastave članice Evropske unije izobešene začasno, plapolajo ves čas. Letos smo tudi menjali vse zastave, tako da so nove, lepe zastave in seveda vabimo vse, ki v času predsedovanja obiščejo Slovenijo, da pridejo na Ptuj, kjer imamo stalno postavitev zastav. Idej Ptujčanom, predvsem pa članom društva, ne zmanjka. Letos lahko do Evroparka pridete tudi po na novo urejenih lesenih stopnicah s parkirišča za kletjo in samostanom. Obljubljajo pa še dodatne novosti. V projektu Čebela bere med je združenih več lokalnih akcijskih skupin. Kot že samo ime pove, bodo vuzenici, ki tudi sodelujejo v tem projektu, ozaveščali o pomenu čebel za naravo in človeka. V projektu, ki je ocenjen na 25 000 evrov, od tega so od države dobili 20 000, bodo med drugim v krajevni knjižnici uredili kotiček o čebelah. V projektu predstavitve pomena čebel se je na Koroškem združilo več skupin. Nekaj lokalnih akcijskih skupin se je združilo, predvsem pa tudi lokalna akcijska skupina Ali las, Mislinske in Dravske doline, občina Vuzenica, knjižnica Radlje in pa občina Radlje ob Dravi, smo se prijavili prek razpisa za kmetijske trge in uspeli na razpisu pridobiti sredstva, torej odločba in pogodba je podpisana. Prihajamo v zadnjo dejanje, torej izvedbo tega projekta. Sicer pa gre za projekt, ki je bolj poučne narave. Glede na to, da nam veliko pomenijo narava, predvsem pa čebele v naravi. In če je življenje za ljudi, je tudi za čebele. In če čebel več ne bo, se lahko zavedamo, da tudi verjetno človeškega življenja več ne bo. In zanimiv naslov, ki smo si ga nekako skupaj dorekli, je Čebela bere med. Med drugim bodo v krajevni knjižnici naredili kotiček, ki ga bodo posvetili čebelam. In seveda poleg seveda gradiva in pa opreme, ki zajema ta projekt, je še zanimiva vsebina, predvsem v smeri poučnosti vseh tistih, ki bojo skozi svojega kotiček, ki bo namenjen
temu projektu v lokalni knjižnici, namenjen tudi ozaveščanju vseh tistih uporabnikov knjižničnega gradiva, ki obiskujejo krajevno knjižnico, tako starejšim, kako tudi najmlajšim. In seveda smo veseli vsakega projekta, ki na državni ravni uspe in je podprt tudi z finančnim delom. In kdo ve, mogoče bo rezultat tega tudi kak nov čebelar v Vuzenici. Toliko za nocoj oddaj občinski informator. Ob 21. uri si lahko na BKTV ogledate oddajo Na polovici mandata županom občine Markovci. Sveže novice pa najdete na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.